Lepo, sem tudi vesel, da sem malo
biskup je vas odabio vas prosječni s našim vjerovcima, kratko predstavljeni. Predstavljeni sebe. To je sve duhovnik, pred sve duhovnik i najprej duhovnik, i potem pa kaj je stvarno duhovnik. Rodil sem se v Istri, ampak že kot otrok sem v Trstu. Od leta 36 v Trstu, tako sem sledil veliko to naše življenje. Sem tudi časnika. Me zanimla vedno glasba, 50 let sem zanimal glasbo, tako tudi sodeloval na radiju, po televiziji. Tako da sem imel razlog, da je predanje človek, mora govoriti tistemu človeku, ki se je nekako oddaljen od liturgičnega dogodka. Ne? In tudi tam veliko vere in so potrebne in ne Božje besede. Drži, da ste duhovnik in da ste priljubljen med ljudmi. To pa ne ve, to pa ne ve. Veste kaj, vsak duhovnik mora slediti Jezusu. To je prva stvar. Jezus je bil odkrito srce, je bil iskren, je bil bezljubezniv in človek, ki je Alter Kristus, mora posnemati Jezusa. So pa edini in potem vsakdo ni sodi. Ampak človek po svoji vesti, po svoji zunanjosti in svoji notranjosti, nekako mora upodobljati Kristusa. To je duhovnik. In tako ljudje spremljajo človeka, ki hoče biti pristen in iskren. To je preprosto. Preprosto in ustavljeno. Lepo. Sedaj vas pa prosim, če bi našim delavcem predstavili tale naš vesnik, ki ste tudi urednik tega vesnika, kako nastaja, kdo vam se pomaga? To je vesničnik. V vsaki škofiji je prav, da imamo svoje vesko glasilo. Naše glavno glasilo je Novi glas, ki je v Gorici. Ta Novi glas, tehnik, povezuje Trst in Gorico. Prej je bil katoliški glas, ki sem bil 3 leta urednik katoličkega glasa, kot so sodelovali med nami, ampak smo čutili potrebe, da bi tudi v svoji škofiji imeli glasilo. Iz več razlogov ne moramo priti do tehnika, pa imamo vsaj mesečnik. Mesečnik, ki odraža naše življenje in hoče biti v podobnem jeziku, da kaže tiste probleme, ki so danes nekako še nujni, ki so odprti za današnjega človeka. Vse ni potreba veliko ljudi. Za mesečnik tudi je nekako lažje kot tednik, seveda. Treba 3-4 ljudi, ki so vneti in na radni deli, oni pomagajo, tako da časopis je razpočno sprejet. Tako da smo končali lani leto 24.000 obiskov, od januarja do danes, ki imamo na spletu, pa čez 14.000 obiskov. To je nekako spodbudno, da ljudje sledijo, to pa ti da odgovornost. Moraš dati nekomu zrno, ne pa plene. Vidim tudi, da je zelo lepega dizajna. Verjetno ste spremenili tudi to schemo. Prosim? Ali ste verjetno spremenili tudi schemo tega dizajna? Ja, isto. Torej, tehnično imamo človeka, ki pripravlja vse to. Zdaj pa smo toliko napredni, da vse nekoč se kot tiskarno, državna tiskarna je grafat, ni več. Zdaj postavljamo vesnike doma, pri meni doma in bi ga tudi pripeljeli. Tako da je tehnično, tešnično. Ste tudi urednik verske oddaje, da bi še kaj besed o tem povedali? Ja, nisem šel delati s oddaje že kot nastanka, in kako je bila varna to oddaje, ker v tedajni Jugoslaviji je bilo eno umje. Ni bilo mesta za verske oddaje. To so bile edine verske oddaje dosegljive v tem našem pasu.
nekako skoraj preko Ljubljane in Cekrov. In to ljudje so radi, zelo radi se jih temu dajo. Pomislim po nošnico, za Božič, potem razne vdaje, razne novice. Tako ljudi se zelo, zelo sledili. Zdaj pa imam to oddajo od leta 2000. To je vsak teden, je vsako redelje 20 minut iz ponovitve na podelka. In tako doseže razne ljudi, razne pogovore, ljudi, ki so aktivni v cerkvi, tudi ljudi, ki so oddaljeni v cerkvi, ampak čutijo nekako ta problem. Problem, ki je nekako v duši v njih, je prav, da to se razvijamo, kar Bog daje. Kako pa vidite slovenski jezik pa duhovnost za mesto? Glede slovenskega jezika, torej jaz sem imel samo italijanske šole. Od prve osnovne šole do osnove samo italijanščine. Maturo sem zaključil 45 leta v Kopru, sem v Kopru Seminišču, bogoslovje Gorice. Sem jih posvečen leta 1940. Tisti krat so me tovariši prepovedli, no, in celo so došili, da bomo tudi bilijeli. Po Božji milosti sedaj, po takih letih sem tukaj. Ker ti se kar tudi mojega dragega prijatelja so tudi umorili v gostu, so prijeli po noči očeta in njega, so se umorili, so skopali no, in so tam ustavili. Ista osoba bi morali biti tudi meni. So mi prepovedali novo mašo, pa zato sem ostal tukaj v Trstu. V Trstu. Nova maša, potem je bila 15 let potem, ko sem pokopal svojega očeta. To je bila moja nova maša v Kopru. Pač te danje razmere. Bog pa nas pelje po svoji poti. Zgleda, da kaže ljudi, ampak da se zadnje okupi spal, da bodi. Imeti pa se težave tudi Seminišču, ampak če tvoj prvi jezik je ta, tako tudi slediš. In tako da moje oznanjevanje, moje pisanje, to je tisto je tudi v slovenskem jeziku, da posredujemo k našem človeku, ker človek najlepiže in najbolj moli v svojem jeziku. Zato toliko radi podarjamo, zato imamo slovenske obrede, slovensko svetomašo, da smo nekako na razpolago našim ljudem. Je molitev mis svetomaša v krščanski družini potreben? Kaj se pravi vera? Vera ni nekaj teoretičnega, vera je dar, ki zajame vsega človeka. In če jaz verujem v Boga, nekako si srca pridaj v njemu dam. Ker to vera je neko medsebojno dajanje. Jaz dam Bogu, Bog pa daj seveda veliko več tudi meni. Gledi se tudi tisto časte, posvečeno bodi tvoje ime, druga misel Oče naša. Zato grem v cirku, obredo, se držim obreda, zato da Boga počastim. Da ga molim, da ga priznam, da ga prosim pomoči, da ga prosim oproščenja in da ga prosim pri. Zato nekako obred sveta maše je vsakemu človeku vjerniku nujno potrebe, brez tega ne. Ker to je molitev. Če človek ne moli, počasi njegova vera nekako zmedli in nekako postaje nekako vodena, in potem tudi se udeluje. To je največja molitev, to je sveta maša. In potem vjera ni nekaj zasebnega. Vjera je delim s drugimi. Zato je tisti pojem Božjega ljudstva, se pridruži Božjemu ljudstvu, da skupaj z njimi častim in molim po svojega Boga z besedo, pa tudi s pesmijo. Zato je preko vse drugo potreba, tista veliko udeležba pri sveti maši in ga brez tega počne. Ni vjeri. Ja, točno tako. Še vedno ste
vezi, dobre volje, tudi vedno ste na razpolago ljudem in znate prisluhniti. Kako pravzaprav jemljete, od kje jemljete moč? Jaz sem se začel živeti pred leti 60-ih letih. Sem se začel živeti. Mene pa se je prenovalo. Vse se želimo 80 let tudi prenovalo. Prva stvar, ki je po značaju človeka. Bog da po sebi dali. Če ti da po tem, boš odgovarjal Bogu. To je. Hvala Bogu, da se da Bog će da dali katere talente, veći druge. Neki je dao. Za sve tiste talente, ki si ja zbudim, ja se moram odgovarjati Bogu. Smo rekli, med Bogom je neko da se bojno daje. On je meni dao, veliko mi daje, jaz veliko se bolj zahvaljujem Bogu, kot pa ga prosim. In zato tudi je potrebno tista povezanost z njim, da ga sledim po tisti poti, ki mi je on dao. Hvala Bogu, poznačaju se tak, veliko pomaga glasba, jaz mislim, da vsak duhovnik bi moral biti nekako sprejeti s tem dali glasbe. Ker glasba, to je neko nemški pesnik, je tisti srebrni ključ, ki je pre srce vsakega človeka. 50 let jaz sem živel v glasbi, to sem pre pevski zbori, da nekako ljudi jih navajaš temu, da pojejo Bogu, in naša življenja je na samo pesem. Pesem je poje po Bogu. In to pesem je veselje. Če si vjeren, ne mora biti slabe volje tisto. Pomislimo, da kaj ne govori danes, da ta veliki dan je papež Frančišek. Samo pomislimo to, kaj nam govori. Kako znamo o prijeti veliko na človeški način, da stvari objavlja človeka. Potem drugo ste izvedno pravi, je veliko, veliko ljudi, ki so čistega srca, s katerimi se lahko staviš. Ni vse pokvarjeno. Jaz vedno bomo pravi, ti vstaneš, greš na delo, tvoje naredno delo, ti nisi novica. Vstaneš, vzameš nož, hočeš ukrasti, ti si novica. Nažalost, je tako danes. Torej, poslikarstvo se bolj podalja negativnost. Mi pa smo tisti, ki povdarjamo pozitivnost človeka, isto vednost, moramo večnost vsake človeka in poti da njega. In če je Bog dal, bo študijo moral dogovarjati prepovo. To ste zelo lepo povedali. Kako pa vidite mladino v Italiji? Torej, mladina se je oddalila od vere od cerkve. Je dobro, da to se prav, če mi gledamo tudi naše družbene politične razmere, to bi kot da nihče nima mladine. Mladina je šla čisto svoje. Zato, ker, povedite, ko smo li mi izgojeni, ko smo vedeli, jaz ve pravim, nažalost, jaz ne moram za sebe, jaz padam v kamenu nogo pravim, jaz tiste kakre, kako so nas pašli, tisto družini vzgoja. Danes v družini ni nobene osebe. Otroci so prepuščeni. Čim so odprli oči, so že imeli vsega. Zato oni rekrutujejo svojo pot, ki so lahkotna pot, seveda vabljivo vsega tega. Danes mladi hoče imeti vse in čim prej. Tisto, kar se tiče službe, kar se tiče denarje, kar se tiče zadoščenja, kar se tiče seksa, kar se tiče koristi, kar se tiče karijere, to je težnje današnjega človeka. Zato se nekako, to je oddaljenost od tega, kar pa nekliče po, da se pravi, ponižnost, tisto udaljenost in tisto duhovno veselje, ki pri kateri današnja mladina ni dovzetna. Kaj pa se pravi pred levo duhovnikom? Jaz ne smem čakati, da pride mlad duhovnik v meni. Moram jaz mlad človek. Se moram jaz približati.
Trstenjak je imel ene čudovite misli, ko je pravil, ni več problem mase, je problem posameznika. In ti prideš v stik s posameznikom. In življenje ti da veliko, veliko prilik, da se ti približaš posameznikom. Ko smo rekli prej, da ni neka vjera, neka osebnega. Zato imaš, da ga posreduješ. Ga posreduješ in pa se tudi mladim. Je veliko, da zdaj smo videli prav doživeli Hrstov domino v Rio de Janeiro, tista mladina, ki je bila tam nasmejana, tista mladina, ki jaz hočem sediti jedno. In moji mi samo tak daj preveč bojimo, ali smo zelo obzirni, da pokažemo zapravo, da mi pokažemo, hočemo pokazati Kristusa. In kada hočemo te stvari, potem človek, mlad človek sprejme, čakaj, ker nisem jaz tisti, ki se preobraša, nisem jaz tisti, ki je za malo tisti Bog, ki daje milost, nisem jaz tisti, ki se preobraša, je on, ki daje. Daje na podlagi tega, jaz je nikako njegovo sredstvo, kot nikako njegovo cel, iz katerega se preliva od njega pa njega. Zato je veliko mladino danes je oddaljena, ampak ni vsa mladina. So nekateri, ki bi danes sprejeli. Možda čakajo našo besedo. To je res, da ste govorili. Kaj naredite, da bi mladino pripeljali nazaj k Jezusu? Veste kaj? Duhovniki smo nekega še kaj preobremenili. Imamo toliko teh reči, velikih reči in malih reči, da ne moramo se glede mladine, bi morali nekde konek se posvetiti posebno mladine. In to ni vedno mogoče. Ker mladina hoče imeti se s seboj človeka, da je blizu. Jaz pa imam, imaš otroke, imaš odrasle, imaš cirko, imaš oddaje, imaš pisanje, ne toliko te reči, tako da se težko se posvetite. Idealno je to, da imaš okoliki sales popolno posvetite temu problemarine. Nažalost, pred nas tega pa ni mogoče. Je bilo mogoče, ko so nastali skauti, ampak zato to vidimo tudi naše, da naši voli, kako veliko je preveč razcepljen tolike stvari, da se ne tekne kruce neje, da ne postane svoji žarove v enkisti problem. In to bi nujno potrebno. Tega je časno, da bi mi imamo. Pa tudi duhovnikom primakuje, ne? Duhovnikom primakuje. Jer je mislim to, kako napačno mi razumno tisti stavit, ja, prosite gospoda žrtvo, ne pošto je delovca na svoje žrtvo, ker je malo duhovnikov. Ma i tisti stavi treba razumeti, jedno si bil optimist. Poletje na svetu je veliko dobrega, veliko se da napraviti, zato je duhovnik. Ker veliko bi se lahko da napraviti, lepe ga dobro, ki bi učatelj. Kajte smislo bomo važno ne predstaviti, ne samo jokamo ni duhovnikov, ali pa smo potrebni duhovnika da dodajemo, zato tudi danes cijetko, pokručinska cijetko, kliče nujnost tisto sodelovanje, da se zlajiti. Je težko biti duhovnik v jezikovno mešanem območju? Ne. Veste, prvo tako nismo tukaj živeli. Osebno, jaz sem združil italijansko, slovensko kulturo, že kot vi vladate en jezik in drugi jezik, kako ne bi to tako. Je bila nekoč ista razlika, da smo se bili nekako oddaljeni, celo skoraj, ko rekel, sovražni temelji nasprotniki. Razmere so nas Slovence in Italijane približali, tudi pri cerkvi, tudi pri duhovnosti. Je bil potreben en razvoj. Za vsako stvar je čeva, ki je treba razvoj. Zato veliko jaz, konkretno mi, duhovniki, ki smo v mestu, smo štirje, smo uradno postavljeni za slovenski del.
ampak dejansko primarno govori italijanski model. Veš, kaj prošuje v italijanščini, imaš povrde v italijanščini, poroke v italijanščini, se pogovarjaš v italijanščini. Naš učitelj, ki je bil na vse slovenski, zdaj pa je vedno manj. Zato je sposeti bolj govori v italijansko kot pa slovensko. In ti greš iz enega jezika v drugega, skoro se ne zavedaš. Največjo lahko. Smo pa postavljeni za to, da povezujemo tiste velike ideje, ki je rekel Ukma, ki je med tistim govor 31. leta, sožitje med nami. Slovenci, Italijani smo drugi, že bimo postavljeni, da skupaj sodelujemo, skupaj se razvojimo in skupaj nekaj davo koristimo našega teritorija. Kakšno je sodelovanje pa za mesto med društvi, med cerkvijo? Je to eno, se dopolnjuje? Jaz odgovorim na ta način v tem smislu, da vloga primorskega duhovnika je nekaj posebnega. Vloga duhovnika najprej prvo je poznanjevanje. Ampak vloga zamejskega duhovnika, ki živi v teh razmerah, je tudi ta, da on združi to svoje poznanjevanje s svojo kulturo. In vedno slovenski duhovnik je bil tudi izreden kulturni delavec. Ali je bil glasbenik, ali je bil pisatelj, kakorkoli v vseh poklicih. Tako da duhovnik močno zajame iz kulturnega življenja. In tveh tudi ustanovimo poleg vjerskih ustanov tudi kulturna društva. To so pevski zbori. Danes je nemogoče v eni župni, da ni pevskega zbora. Ali so sploh kulturna društva in zato tudi mi smo ustanovili posebne domove, kjer se zbiramo. Se zbiramo pri maši, potrebujemo naš prostor, da razvijemo se našo delo. Tako ti naši domovi so medhen firanjec vsega, te vzadjavljamo vsega. In tudi zajavljamo mislite naša kulturna društva. Kulturna društva, ki so v oporo našemu oznanjevanju. Potem imamo tudi laična društva, potem vsega odvisno, kot je vedno slovenska društva, nekateri so zelo veliko oddaljeni cerkve, ampak je odvisno od človeka sam, kako sprejmeš to veliko sodelovanje, se da tudi prejti do sodelovanja med katoliškimi in laičnimi društvi, ki nas povezuje, kot kako nas povezuje jezik. Hvala je, potem tečejo potekajo celo tudi Sloveniji in mislili smo predvsej z primorskih domovnikov, ki so v prejšnjem režimu bili pokutega pretrpeli oziroma so bili tudi preizkušeni. Kako jih vi vidite? Torej, vse naše je sploh normalno delo. Ti, kar delaš, stoji na delo pred tebi, tiste, ki so delali pred tebi. Ti ne začenjaš od ničega. Ti nadaljuješ to, kar začelo. V naši zgodovini imamo naše čedernace. V primorski, nekaj bodisti v Beneški Sloveniji, bodisti na Goriškem, bodisti na Držaškem. Naš slovenski duhovnik, ki je bil v težkih časih zaradi svojega ljudstva. Ni bežal. To je bilo časom fašizma, to je bilo časom nacizma, to je bilo časom komunizma. Naš duhovnik je vstal pred svojim ljudstvom in je, če pisamo v prvem izmu časom fašizma, ki je bil problem jezika, on je branil in hranil slovenski jezik v cerkvi. Zdaj tega je veliko trpel, zdaj tega je bil veliko, veliko prizadetelj tega. In ampak žal se prišlo to, po vojni, namesto da bi oblast dala priznanje, je začel drugo prihranje. Zame to je večja strana. Da jaz, slovenski komik,
ki sem veliko potrpel v času fašizma, zaradi slovenskega jezika sem danes obsojen kot sovražnik ljudstva, kot sovražnik zelobe, ali pa celo sem bil v zaporu, ali pa celo obsojen v slovenskem jeziku. V tistem jeziku, ter kjer sem trpel, sem ga še ohranil v cerkvi, da sem ga potem izročil naprej. To je tista tragika današnjega slovenskega duhovnika. To nekatero ljudje grejo kar mimo, ampak to je tista ena izredna točka duhovnika v tem smislu, kaj on doživlja danes. Kaj doživlja se kak je zato na papir liki gospodin Dvar. Jaz sem postulator, prosto tu pa je kandidat iz Blaženega in zadevajo v Jevrimu, njega so preganjali, kaj je bilo. On je ljubil slovo, svoboden človek. On je bil v zaporu času Avstrije, bil zaprt na gradu, v Ljubljanskem gradu. Češ ga je užalil v cesarje. Je bil preganjen času fašizma, tragedija toga času komunizma. Torej, teh tretjih diktaturah, on je bil vseh treh diktaturah preganjen. Največ v času komunizma, ko je bil v gledišču, da so ga tiskov napadli, da je bil 20 prepričan, da je umrl, 20 ur v komi in potem, ko je prišel v sebi, so ga peljali v bolnico, da rekel, da je v sobi z njim bil policaj, on je bil zločinc, potem pa so všega obsodili, kot da bi on bil vsega. Gledajte ste. Ker kaj vsega slovenski duhovnik se vzame na vse, to je svoje in svoje zagotovljenje. Ampak, veliko, človek je naprej se svoje vedrstjo, mi delamo kar tako, vi morate v tvojem okolju, ki živimo, to okolje je trdo, to okolje je težko, ki smo imeli velike, hude stvari, tudi iz crkvene strani države, smo vse prekolili v duhu vjeri, v duhu tiste veliko naloge, ki je imal slovenski premoštje dehovnik v tem času in v korist svojega ljudstva. Sem vam vesel za to vprašanje. Kaj bi pa obložili na srce našim gledalcem ob koncu teh zanimivih oddaje? Veste kaj? Vsak človek, tam kjer je, kjer živi v svojem mestu, je kmet, je delavec, je gospodinja, je uradnik, je študent, je starejši, je ded. Vsako na svojem mestu, kjerkoli je, naj doživlja svojo veliko človeško posobo, svojo človeško nalogo, ki ima. Vsak človek ima. Ker smo zato postali, da naredimo nekaj lepega, nekaj dobrega. Jaz vedno pravim moj ljudi, bez tega hodim v cerkev. Mi hodimo v cerkev zato, da smo lepi in da smo bogati. Če sem jaz lep, ne bo nikoli sposoben napraviti žalostnega, tragičnega. Če sem bogat, sem bogat zato, da bom dal. Zato bi rekel vsakom človeku, bodi lep in bodi bogat. Lepo, jaz sem vam zahvaljujem za ta zanimiv pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, predvsem zdravja in vse dobro. Hvala lepa in gremo še v smislu še naprej. Tako, lepo. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam iz Italije z tistim lepim slovenskim starim krščanskim pozdravom, voljem Jezus in Marija in v naslednji oddaji smo pa v Škofiji Koper na Grazu. Jesus, moj vse, ti si moje edino upanje.
beznadežna, bila si ponižna. Pod srce si nosila Boga, a srce je tvoje žarilo. Korodila si v jasni Jezusa. Ljubi, to lažba nam se mi.